Zaigrajte nam zdaj tisto, ki je razglašena kot zmagovalna skladba vseh. Skoraj 1200 novih skladb, ki so bile v 50-ih letih izvajane na ptujskih festivalih in je postala himna ptujskih festivalov. Zaigrajte nam tisto, pod katero je podpisan Franc Pupis. Tisto, s katero poskrbite, da se veseli naša duša in da nas zasrbijo pete. Te domače viže! Igra v domačih vižah. Da bi nas še dolgo spremljale in razveseljevale, si seveda želimo vsi, ki smo danes tukaj zbrani. Je tako? Je tako. Ob napornem delu in skrbeh je prav glasba tista, ki vrača veselje do življenja. In zato smo tako zelo veseli, da smo danes tukaj, skupaj. Kako vesel je šele vodja ansambla Fantje z vseh vetrov, Franc Kramer, saj je ta današnji koncert kar dolgo visel v zraku. No, Frank, zdaj pa imaš ti besedo. O, hvala. Končno. Najprej moram povedati, da sem zelo, zelo vesel, da smo danes lahko tukaj pred vami, pred najboljšo publiko in da nas je poslužilo vreme, in tako naprej. Ob tej priliki bi pozdravil družino našega kitarista Braneta Cekute, ki je z nami sodeloval v prvih letih in skoval dve zlati plošči z nami, sedaj ga že dolgo ni. Mnogi pa se tudi sprašujete sigurno, zakaj ni Toneta Rusa, no splet okoliščin je to onemogočil. Vas pa Tone Rus lepo, lepo pozdravlja in vam kliče na svidenje ob naslednjih priložnostih. No, donatorjem se je pa že
Slavi za hvalila in lahko gremo kar naprej. Ja, zdaj gremo naprej s tisto zadnjo, ki nam je še ostala. Manjka tista, ki nas spomni na poletno veselje in ples. Letos gasilskih veselic ni bilo veliko, zato naj bo naslednja skladba za vse, ki ste pogrešali gasilske veselice. Naj zazveni tudi v upanju, da bo naslednje poletje boljše, naj zazveni v upanju na vse dobro in na to, da se še kdaj srečamo. Nasvidenje! Ampak, Slavica je malo prehitela, bomo še eno prej, predno bo gasilska veselica. Zahvalil bi se tudi organizatorjem, predvsem Marjanu Pernarju, Juretu Dolinarju in vsem, ki so jim stali ob strani. Še najbolj pa res našemu prijatelju in donatorju Matiju Roglju, ki ga počas pri naslednji komadju vabi na oder, da z nami zapoje. Sedaj pa še pred gasilsko veselico zaigramo. Vlado je rekel, da bo zaigral tri kamenčke, sem spravil. Tri kamenčke sem spravil že, na vas sem se poltal, ker nekaj ne pride k njej, ko mesec on zijal. On je pitala je v stropu in rekla je še to, prižgam na mokri tebi luč in okru bo zvedlo. Najlepša hvala za voditeljstvo, za lepo vodenje današnjega večera. Matija, tebi hvala tudi za vse. Hvala pa tudi vam, dragi krimski lisjaki, da ste bili danes z nami. Hvala. No in če imam lahko jaz zadnjo besedo, pa lahko. Ker sem že malo prehitevala pri napovedi, je bilo pa za krimske lisjake fino. Zato, ker bodo zdaj dve lahko zapeli skupaj z ansamblom Fanti iz vseh vetrov. Zdaj je na vrsti gasilska veselica. Gasilska, gasilska veselica, razvabi zdaj na list.
vesela tu strada zajel vas. Je Vlado Matković harmonikar napisao za svojega unuka Žigo, naš Žiga, evo nek je tukaj, čist majhen. Thank you.
Dragi naši prijatelji, moramo se posloviti, zaključiti koncert. Hvala vam še enkrat za srčni sprejem in tako lepo sodelovanje, prepevanje z nami in uriskanje. Fantje z vseh vetrov, Slavi in Krimski lisjaki, vam želimo nasvidenje, čim prej spet. Srečno! No, res moramo še eno, in to tisto, najbolj poznano našo. Te domače viže še enkrat, potem pa zares hvala za vso pozornost in prijaznost in... Ja pa ja, pa kaj še? A ti, Demja. Jo, da to mi viš, te domače više, da so se...